готовий усак од нас, усай енкрат очами Вар'янце, він се вставив і студенцю господічно. Чи ви ще ністе, всі поїщете приложність, да се спреходите по наших прилеглих горянцях, код грайського госпа смеховане. Господічно в беседі, песмі і плесу. Tako so nastopajoči planinci in folklorniki pod mentorstvom Majde Nemanič poimenovali Trdinovo bajko Gospodična, ki so jo pripravili kot odrsko postavitev ob stoletnici Planinskega društva Novo mesto. Predstavo so uprizorili učenci Planinskega in folklornega kroška, ki se bodo tudi tokrat predstavili kot pevci, godci in plesalci. Здравими помочь, та вам мене нахмуро тримати.
Comore vedi, ci vorrebbe tre medaglie. Nego con la menina, con l'incugione bollese, ne catera con la smera, ne catera con il sai, se si da più. Tato e vam podal jako, da se pojdete, ako vas bogolja, lako še danas mogorjanice izprehali. Pridi, pridi, duša draga, da srce si poživiš, da v pogledih tja daljavo si življenje pomladiš. Od zelene, tihe krke, Češentjošt in krog brusnic, vse prešinja ista misel, ki odmeva od goric. Na Gorjance, na Gorjance, na zelene gori, tja počučna te oblake, vidno pliče na srci. Gospa poskusi čudni koren, skoči strama na noge in na Gorjance, prijel do studenca in zajade vodo. Kupica se počrni, gospa izlije strupeno vodo in koraka dalje. Pride do drugega studenca in zajame vode. Kupica se zakrvavi, gospa izlije okleto vodo in koraka dalje. Pride do tretjega studenca in zajame vode. Kupica se zasveti in zacvete. Na vodi se naredi rdeč nagel in bela lilija. Gospa pije in pijača se izdi slajša od medu in malvazije. Popije prvo kupico, čuti se bolj zdravo, nego je bila pred boleznjo. Popije drugo kupico, čuti se bolj močno, nego je bila pred boleznjo. Popije tretjo kupico, čuti se mlado, kakor je bila takrat, ko je šla se svojim možem po roki. Kupico položil zeleno travo, pa se zaviha rokave in si umija roke in obraz. Roke se je pobelijo ko sneg, lica pa za neko poljski mag. In v vodi je sama videla, da je po vrni bom vso lepoto prve mladosti. Skakljaje in prepevaje, teče proti domu nazaj. Sonce tone za gorami, vesela pesem še do ni. Ka prijatelje v ožjem krogu, hlad objame sred noči. In odorne svetle obraze, vesele vidiš temno noč. Tja v dolino tihe krke, petja glas gre naokrog. Na Gorjance, na Gorjance, na zelene. Gospod je stal pri vratih in vprašal služabnico, če ve, kdo je ta krasna gospodična, ki gre proti gradu. Gospa je te besede slišala in se ga oklenila in rekla. Kaj me gledaš tako čudno, kakor da bi ne poznal svoje gospe? Saj sem vedela, da bom na tome srečna, če se izprehodim po Gorjanci. Zdaj pa mi nekaj pravi, da nam bo Bog podaril tudi še sinove in hčere. Ko pa zvonček se oglasi, gori stolpa zemlji zli, staro, mlado, pesmi glasni, znova živo zadoni. Ko z vrhov Gorjance gledam, iz Grajsove Triglavski raj, pozdrav z Dolinske ti pošiljam, veselo pesem čuj še zdaj. Na Gorjance, na Gorjance, na zelene gori, tja počučna te oblake, vidno pliče na srci. Gospod je stal pri vratih in vprašal služabnico, če ve, kdo je ta krasna gospodična, ki gre proti gradu. Gospa je te besede slišala in
se ga oklenila in rekla: "Kaj me gledaš, tako čudno, kakor da bi ne poznal svoje gospe? Saj sem vedela, da bom gotovo srečna, če se izprevodim v Gorjanci. Zdaj pa mi nekaj pravi, da nama bo Bog podaril tudi še sinove in hčere." Gospod od samega veselja ni vedel, kaj bi počel. Napravil je veliko gostijo in na nje povabil tudi svoje podgorske knete. Podgorci so jedli in pili tako dolgo, da so nekateri zdaj siti, pijani in razigrani. Pa se imenuje Spomin te prigodbe še dan danes.